Hej, a mogoče iščeš job? Nekaj prijetnega, nekaj človeškega. Nekaj, kar ti daje cash, pa obenem uživaš in pomagaš ljudem. No, pol je mogoče osebna asistenca prav zate. Jaz sem Jonatan in delam na Zavodu brez ovir že kar nekaj časa. Pomagam gibalno oviranim osebam pri stvarih, ki jih same težje izvajajo. Kot na primer. Kuhanje. Čiščenje. Prevoz. Nakupovanje. Pomoč pri oblačenju. Druženje. Kaj delaš? A se normalno učim se. V bistvu si lahko tudi Frej. Pomoč drugi osebi te lahko samo obogati, kot asistent in človek. Če te skrbi ali si zmožen, ne predaj se strahu. Poskusi in boš hitro ugotovil, če ti ustreza. Naj te ne skrbi. Isto je bilo pri meni. Prišel sem čist brez izkušenj, le odprto srce in pripravljenost. Na koncu sem dobil ne sam job, ampak tudi dobre prijatelje. Ne postavlji si več ovir, pridruži se nam in pusti svoj pečat.